Naj vam povem zgodbo o posebnem kraju. Ali pa še bolje, stopite z menoj. To je zgodba o mestu miru. O Slovenj Gradcu. Popeljem te v preteklost. Tam, kjer se srečuje prijaznost med ljudmi. Ljubezen do vsega, kar je bilo. In spoštovanje do tega, kar pride za nami. Kjer se cenita ustvarjalnost in kultura. V to, kar bo. V vse, kar si upamo sanjati. Mimo parka pri Gandiju in pot mimo cerkve. Iz dneva v dan. Pa vendar, vedno drugače. V sedanjost. Vse trenutke, ki se prepletajo in jih pomnimo zavedno. To je moje mesto. Malo in čarobno. To je Slovenj Gradec. Odpri oči. Pred teboj je.